Ali si sploh lahko predstavljate svet brez barv? Barve so vse povsod okoli nas, kamorkoli pogledamo, vse je v barvah. Barve so sestavni del našega življenja in ravno zato ni nič nenavadnega, da lahko na nek način vplivajo na različna področja našega življenja. Veliko izmed nas se njihovega vpliva pogosto sploh ne zaveda, nekateri pa ga s pridom uporabljajo. Med njimi je tudi Branka Urbanija. Lepo dobro jutro. Dobro jutro želim. Prav lepo, da ste prišli. Z veseljem. Odeti ste v črnino. Zakaj? Je to posebna odločitev, glede na to, da ste strokovnjakinja za barve in se odločate najbrž razumsko? No, mogoče bi v tem kaj kasneje, a ne, v današnjem moji garderobi, ampak drugače se tudi jaz rada odločam za barve, ampak namensko. Jih uporabljam z določenim namenom. In danes sem dodatke izbrala v modri, ker želim pač izpostaviti izraznost, komunikacijo. Sicer je pa modra tudi izjemno koristna v tem času, slišali smo, razsajajo gripe, prehladi. Kako je s tem? Ja. V kromaterapiji modra predstavlja, itak je to hladna barva, hladi vnetna stanja. In zaradi tega bi priporočila zdaj v tem času prehladov, gripe, vneti, da ima vsako gospodinstvo doma eno modro rutko ali šal. Naj bo to v naravnem materialu, svila, bombaž ali volna in si potem zaveže na obolelo mesto. Ker barve vplivajo, vibrirajo na to, hladijo vnetna stanja in pomagajo pri tem, pospešujejo procese zdravljenja. Krasno, odlične istočnice za začetek in slišali smo, kar nekaj koristnih nasvetov bo in zato seveda vabljeni k sodelovanju tudi vi. Pokličite nas, povejte nam svojo najljubšo barvo ali pa morda barvo, ki je ne prenesete, se je izogibate, je ne bi oblekli ali ste jo pa morda včasih imeli radi, zdaj pa vam nič ne pomeni. Vse to lahko pokomentira naša gostja, 01475 2020 in 01475 2021. Kaj pa ljudje, ki imajo radi vse barve, ki nimajo zadržkov? Zdaj, če v osnovnem principu gledamo, kaj je barva. V fizikalnem smislu gre za elektromagnetno valovanje različnih valovnih dolžin. In barve s svojim valovanjem prenašajo informacije, ki jih sprejemamo na nezavednem nivoju. Če imamo mi neko barvo radi, pomeni, da tudi sprejemamo te lastnosti, ki jih barva poseduje in v bistvu nas tudi določa kot osebnost, naš tip osebnosti. Ne? Če imamo radi naprimer rdečo barvo, pomeni, da smo energični, prezemljeni, ne živimo v nekem iluzornem svetu, nam tudi v finančnem smislu dobro gre, ne? In v bistvu zelo hitro lahko vidimo, s kom imamo opravka. Ali seveda tudi v nasprotnem smislu, če neke barve ne prenesemo, če je ne maramo. To pomeni, da gre za nek zastoj, energijski zastoj. In na tistem področju življenja imamo potem verjetno neke izzive, neke težavice in tako naprej. Ali tudi zdravstvene težave. Modna industrija mnogokrat kar sugerira barve, ki naj bi jih nosili. Vidimo, da dostikrat prevladujejo zelo neopazni toni, črna, bela, siva, rjava in tako naprej. Ja. Je prav, da nosimo te barve ali ustrajamo pri svojem, ne glede na to, kaj zapovedujejo letne modne smernice? Lejte, kar se tiče uporabe samih barv, bi rekla čist na kratko, ključ je v ravnovesju. Črna vsekakor ni tako negativna, kot se jo predstavlja. Ima neko smiselno funkcijo. V kromaterapiji uporabljamo črno in belo za gostenje oziroma redčenje barv. Drugače pa črna tista, ki zapira, ki blokira. Ampak nas istočasno tudi ščiti, nas varuje. In če smo mi v določenih življenjskih situacijah, ko rabimo neko energijsko zaščito v delovnem okolju, veliko ljudi, stresne situacije, nam to sigurno pomaga. Poslovna klasika, recimo. Tako, to je smisel tega, ja. Na dolgi rok seveda ni dobro, ker potem mi ostajamo zaprti, nismo propustni in glede na to smo mi energijska bitja, rabimo propustnost. In ko pridemo domov, sleč črno, dajmo svetle barve, živahne barve, čim več tega. A pomagajo tudi tiste barve, ki jih morda na prvo oko ne vidimo, to so barve spodnjega perila, barve, ki so morda skrite, pa so vendarle na našem telesu. Tudi če mi tega ne verjamemo ali ne vidimo, vse, kar je v našem vidnem ali čutnem
sončnem polju vpliva na naše telo. Tako da tudi, če imate vi modni dodatek, recimo rdečo denarnico ali pa nakit ali karkoli, spodna oblačila, vse to vpliva na nas. In zaradi tega je zelo pomembno, kakšne barve mi uporabljamo in v delovnem okolju, v stanovanju, v garderobi ali v hrani. Tudi v hrani, ravnovesje v hrani je tudi zelo pomembno, barvno ravnovesje. Izvrstno, koliko stvari pravzaprav vse vpliva na naše zdravje tudi in počutje. Sigurno. Kromaterapija že od 7. stoletja, Avicena, grški oziroma arabski filozof in zdravnik je ponovno odkril barvno terapijo in jo v svetu uspešno uporabljajo. Zdaj telefoni zvonijo, gledalke in gledalci bi se nam radi pridružili. Povejte nam o svojih barvah, v kaj se najraje oblečete, v kakšne barve, morda katerih barv ne prenesete. Lepo dobro jutro vam želim. Kdo je na drugi strani? Pozdravljeni. Dobro jutro. Lep pozdrav. Jaz bi rada povedala, da moja najljubša barva je črna. In sem vse skozi se oblačim večinoma v črno, razen mogočih kakšnih dodatkov. Ne? Kaj to pomeni? Zdaj, odvisno kako se vi pri tem počutite, če ste vi zdravi, če ste polni energije, če nimate kakšnih življenjskih zastojev, kakšnih takih situacij, pomeni, da to je pač vaša barva, da ste mogoče potem, da čutite več varnosti. Rabite, potrebujete več varnosti in je to čisto v redu. Jaz verjamem sicer, da doma v pijami postno leporino nimate črno, pijama ni črna, verjetno tudi domača oblačila verjetno niso tako črna, tako da to očitno vam ustreza to in ni nič narobe v tem. Dobro, hvala lepa in še nekoga bomo pozdravili na drugi strani telefonske zveze. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljeni. Poslušalka iz Kopra, tukaj, mene pa zanima, jaz sem pa na rdeče, prav v trgovini, ko grem karkoli kupovati, kar rdeče. Ne vem, enostavno druge barve ne pogledam, tu pa tam kašno črno ali pa vijolično, drugače pa karkoli je v moji omari je rdeče. Pregrinjala na kaučih rdeča, rdeča barva je. Kaj torej to pomeni? Morda pa nam zaupate, katere barve pa ne prenesete? Ne prenesem. Kaj sem? V bistvu vse barve so mi všeč, ampak oblekla recimo ne bi in ne vem, črno zelo redko. Drugače ste pa na rdečo. Dobro, kaj to pomeni? Rdeča pa kar... To pomeni, da ste vi pač barni tip rdeče barve, energična, prizemljena oseba, ki se ne ustraši nobene življenjske situacije. Recimo, mogoče, če bi vi začutila, da je mogoče preveč moči v vas, tiste energične moči, da mogoče kakšne življenjske situacije, da je treba popuščati, da bi mogoče malo mehčala s kakšno drugo barvo, mogoče z komplementarno, z zeleno barvo. To potem pomeni uravnoteženje. V kromaterapiji so barve, ki so zdravilne, se naprimer zeleno-rdeča, to je zdravilna kombinacija. In če recimo vi kombinirate z zeleno, potem sta uravnotežena in da to sigurno odlično za vas. A ne? Samo paste mogoče na uravnoteženje. Kaj sva že pri zeleni, morda omeniva srčne bolnike. Ja. In povezavo z zeleno barvo. Ja, zdaj tako velike srčnih bolezni, še več obolevajo za srčnimi boleznimi moški kot ženske. In to pač ni naključno, to izhaja še iz kulturnih vzorcev, prepovedanega čustvovanja, izražanja čustev in ljubezni. In zelena barva predstavlja to univerzalno ljubezen. To pomeni tudi zastoj na srčni čakri. In običajno ljudje, ki imajo srčne težave, ne marajo zelene barve. Jo težje prenašajo, težje sprejemajo in potem pride do hudih težav s tem. Tako da jaz bi predlagala, da se mogoče, seveda, če bi mi zdaj začeli na silo vnašati zeleno barvo, je blokada lahko še večja. Ampak začnemo vedno z rumeno. V kromaterapiji je rumena barva tista, ki staplja blokade. Ne? Ker nič ne vemo, zakaj mi težko sprejemamo. Mogoče imamo neke strahove pred tem, mogoče nekim razočaranjem iz otroštva, kaj, karkoli. In če z rumeno barvo pričnemo, rumena je pa sprejemanje življenja,
jačanje samozavesti, zaupanja v življenje in te stvari. In potem preko rumene pridemo do zelene. Potem počasi, mogoče prek recimo olivno zelene ali pač to jabočkovo zelene in potem do čiste zelene. Ne? Nek proces je to. Približno 3 mesece traja do 3 mesecev, da se neka blokada stopi. Še en telefonski klic, daj vas sprejeti. Na drugi strani je nekdo, ki bi rad delil mnenje ali vprašanje o svojih barvah. Lepo dobro jutro želim. Dobro jutro, Ana iz Ljubljane. Moja najljubša barva je temno modra. Ne prenesem, pač nimam nič v rjavi barvi. To pa še nikoli nisem si nič kupila v rjavi barvi. To je to. Dobro, hvala lepa. Torej, na eni strani temno modra in nikakor ne rjava. Zanimivo vprašanje, ja. Modra je najbolj priljubljena barva tako pri moških kot pri ženskah in v bistvu izraža nek vidik izražanja, komuniciranja. Kar pa se rjave tiče, rjava je pa tista barva, ki nas drži v nekih ustaljenih vzorcih. Ne? Nekdo, ki rabi neko varnost, nek občutek varnosti, mu zelo ustreza rjavo okolje. Ne? Rjava je tista, ki nas potem domača drži. Domača pravimo. Domačna rjava, tako varnost, prizemljenost, vse ti vidiki. Gospa, če rjave ne mara, pomeni, da je na nek način zelo prožna oseba. Da je v bistvu odprta za vse novo, kar pride v življenju, da ji ni težko sprejeti karkoli novega. In s tem ni nič narobe, kar javo, ona dobi tudi na drugačen način. Branka Urbanija, hvala lepa za obisk v studiju in hvala za vse zanimive odgovore. Hvala vam.